Prijavi ga policiji, da te je posilil in ga bi fiks našli. Oh my god, tem, ja. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli na zemlji najboljši podcast v Sloveniji, člani podcast. Sloveniji. Tukaj danes z vami Jure, kje ste folk? Rimanič, in Jure, koga imamo danes naši desni. Danes je z nami naš čudoviti Ankarančan, / Hrvatinčan, Tim Bratuša, pogledajte kako je luškan, danes ima več obrvi. Hvala. Dobar dan, fanti, kako ste, kaj? Dobrodošli nazaj, like, comment, share, subscribe. Zvonček, zvonček, evo, spet, dejte nov vsi malo to posubscribe, ki vidimo, da ste malo leni, tako da stisnite na gumb subscribe, bili ful veseli. Tako. Smo dobili tudi par donacij, lahko prevenimo, da nam je doniral. O, super, lepo hvala vsem, ki ste donirali. Tako. Ja. Se imamo zelo radi in zelo cenimo. Lahko to že kar naredimo, tako je? Ajde. Odane Mačič Kotnik, prva donacija. Mačič Kotnik. Donirala je 4 evre, donirala je 5 evrov. Hvala. In je napisala. Za Tima srček, srček, pa zato, ker hočem tekmovati na članskem moškem. Oba je, bomo naredili članski moški. Ok. Naslednja je bila Una Stojković. Hvala, Una. Je donirala 10 evrov. O moj boh, hvala, Una. Članka. Ni nič napisala. Hvala, Una. We love you, Una. Pol nam doniral tudi Taj. Hvala, Taj. Mozoli. Hvala, Mozoli. Nam je doniral 11, nam je doniral 10 evrov. Ma, what the fuck, hvala. Hvala. Fuck. Tri donacije smo dobili. Tri. Hvala. Ko? V glavnem lahko ponudim kakšne usluge, če kdo rabi. Hvala, hvala. Tako. Evo, to so bile donacije, zdaj pa gremo nazaj na glavno tematiko in to bo nadaljeval naš prijatelj Matej Rimanič. Evo, zdaj samo že povzamem teme. Dober dan, fantje, kako ste, kej? Tim, kako je bil, kej, tvoj teden? Mislim, danes sem ful boli želodec. In prav slabo mi je doseden, sem kis vsem, tako da se upravičujemo naprej. Pa ti, Jure, si kaj bolj sladek? Ja, jaz sem danes malček me bolijo rame, ker sem spal ne v svoji postelji. Ja, prespal je pri meni. Moja postelja je malo predobre. Ja, ja sem že mislil, da sem že vesel. To ne, ja, se, lahko si še vedno vesel. V glavnem, dobro sem drugače. Dober dan, v glavnem sem ful skurjen, ker sem ful utrujen, ful delam in rabim počitek. To ga rabimo vsi. Yeah. Danes vam povedal najprej, ko je bil moj teden. Ovej. Moja predraga punca me peljala gledati enega stand-up komika v Cankarjev dom. Koga? Tko, ne vem. Samo tako napolnjen je bil, nek angleš, napolnjen Cankarjev dom, ful je bilo lepo, ful je bil haha. Je bil haha ali bil haha? Bil. Je bilo ono? Kjera vrsta haha je bilo? Taka srednja haha je vrsta. Ampak to. Ha, ha, ha. Ja, je tako. Okay. Zabaven dečko, no. Ono se nasmiješ in pol nadaljuje svoje življenje. Tako. Ni ono, aha! Pač dejansko zeti ne moram povedati na mene njegove fore, ki si ne spomnim. Ja, kris pa dobro. Pač je bil smešan v momentu in pol pozabiš. Hvala punca, ki si me peljala na komika. Ok, predaval sem na FDV-ju, imeli smo nek panel, ful je bilo lepo, moj prijatelj Jure. Okrogla mizo je imel. Tako? Okrogla mizo. No, to ja. Je bila okrogla? Dejansko je bila okrogla. Damn! To sem tudi jaz rekel. Ej, prviš, da je miza okrogla. To je meni fudo, če je okrogla miza, zakaj ni okrogla miza? Ki niko, ali ni mize, ali ni okrogla. Ta je bila okrogla. Okay, ja. Cool. Moj Jure me je presenetil, me je prišel pogledati, je rekel, da ne bo prišel in pol je prišel. Nisem rekel, da ne bom prišel. Dobro, nisi odgovarjal. In, ja, to je bilo. Da, boš prišel. Povej ti, kako je bilo. Meni je bilo jako predavati. Pač ja, ful je bilo zabavno. Prišel sem notri, so sedel v zadnjo vrsto in Matej je tako enih desetkrat omenil, da sem jaz v zadnji vrsti, ko je predaval tam. A ja, to je bilo, ko sem je predstavljal. Ja, kaj ki delaš, sem TikTok in šoni podcast, tudi tam je moj soveditelj, Jure Ševron, zadnje vrste, ki si Jure. Se jaz sem samo umiral od reprezent. Smeha. To je bilo tako res desetkrat v mes. Jaz sem bil samo ono, ok, cool. No, drugače, kako vi kaj snemate kontent? Ma ja, naprimer, en kontent snemamo člani podcast, ne z Jure Tom Ševronom v zadnji vrsti, ki si Jure. Ti si dvignu je bil. Ne, sem bil, ful mi je bilo awkward. Ja. That's me, baby. Veš kaj, ni bilo spet toliko ljudi tam. Točno, da vse je bilo polno, Jure. Ja. Ok, ja, je bilo vse polno. Vse je bilo, ne, dosti ljudi je bilo. Zdaj ne vem, ali je bilo polno, ali ne. Sto folka je bilo. I have mixed feelings. Mislim, sto folka je bilo. Ok, ful več mest je še bilo. Ja. Ok, to sem hotel samo. Ni bilo vse napolnjeno, ampak je bilo ful ljudi. Tako. Tako. No, če bi bil Jure, bi bilo vse napolnjeno. Tako. Vse sem bil. A, če bi jaz govoril? Ja, ne. Sem se potrudil, da povem kaj pametnega, ki na vseh teh kroglih mizah noben nikoli ne pove nič pametnega. Imaš lepe patike. Do, jaz? Hvala tem. Ponavadi se vsi sem tam, moj, ne vem, jaz nekaj snemam TikTok, jaz pa sem dejansko povedal stvari, tako da drugič pridite na kakšno moje predavanje, da boste kaj izvedli.
Bilo je lepo slišati po koncu tega, ko je rekla moja pupa in Jure, on bo krimanič, znaš biti tudi pameten. Zna biti pameten, ampak še vedno ne zna govoriti slovensko. To je edini primakljaj, ja, pač, ki se ga moraš še naučiti, da ni prideste in da voziste, je pridete, vozite. To dobro, jebe ga se z Primorske. No, no, to moram priznati. To moraš še popraviti. Kažem, krat sem se prav jel, ofak, lako bi to malo lepše povedal. Ne, se veš, da ga trenira, ta od radija ga trenira. Ja, zato, snemamo radio, radio hit. A te trenira? Ja, mi ful tako baci. Ja, ma pač pove, ne? Ja, jebe ga, ja. Ampak tako, bilo je lepo, tam smo spoznali Katko, šorot, Katka, ki si Katka, lepo te je bilo spoznati, šefice od Lidla smo spoznali, mogoče bomo kaj sodelovali člani podcast z Lidlom. Ja, z Lidlom, ja. To je bilo cool. Tako da, pa še koga, shoutout za Fiono in? In Hano, Red Bull Pupe, Kožamona. Članke. Tako da ja, ta Hana, za Fiono ne vem, je bila na eventu, ko smo bili od Jamesona, tam tipa pač točila pijačo, pobirala drinke, nas prepoznala, tako da, shoutout. Jaz in Jure, smo bili v sauni, smo si spet gledali Luleka. In? Ja, danes, tokrat nismo se toliko gledali, pa čurno smo se bolj pogovarjali. Kaj ste že videli odprej, ja. Ste že vedeli, kako zgleda. Ja. Ne, dejansko smo toliko klepetali, da je prišel tam plan in rekel, lepo, da klepetaste, prosim, malo manj. O moj bog. Smo bili v džakuzi, ne, smo bili v džakuzi, tako je drugi klepetali ostvare. Ne, fore, v sauni smo bili pač tiko, ker ja. Spobi. V džakuzi je res dva jedina in debatirali. Še tako se začne smejati, verjetno je vredo. Viš kaj je, ki džakuzi dela brlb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 l
ubijem, ono, stari, red. Ne, ful je smešno, veš kaj, Dino, ga prašamo, ono, koliko ti menite to vodo od tega džakuzija? Pizda, tam ona jajca se kuhajo od stotih ljudi na dan, stari, in ponovno veš, ko ti špricne ono usta, stari, ono, Ne veš kaj pa rekel? Mislim, veri ni panike to, ampak. Ne veš kaj rekel, to sploh ne menjavamo, to pride voda iz bazena. Ja, ono, To je še več jajc. Pa to so bazeni. Čeprav bazen je isto vija, še bolj vija, je soft blood. Vse klor, ja, ampak ja. Ja, ne vem, ne, mislim. Še vedno tarzanski plavajo. Ampak to, ki si ti rekel, ko oni džakuzi, začneš priciti in ti gre po falci, dej, ma ba. Lik smo govorili z Juretom in ti gre v usta, dej, dej, pa. Pa pravno, veš, ki ne spricite malo. Pa res te imeli jajca v ustih, skratka, ne. Lej, bili smo sami moški v džakuzi in bili so ful stari moški, ono, jajca so tam brbotala. Zdaj smo vsi tri, razumemo, kako je meni. Pa sauna je malo gej. Je, ja, ja. Ful je človeška, stari. Ful je človeška, ampak... Ker nimaš kaj zaskrivati. In vidiš, pizda, veš, saune, ne, to smo imeli mi dva teorijo z RTM. Mislim, moja teorija je, da se biznis dela v sauni. Ne teorija. Dejansko je bila praksa. Ja, biznis se dela v sauni. Veš zakaj? Ker, lej, veš kako je to, ne? Recimo, lej, vidiš, kakšne opremo ima, ne? In vidiš, kdo je zdaj jači. Komu moraš popustiti? Če ima on ful večjega od tebe, moraš ti reči, glej, imaš prav. Pizda, ne strenjam se. Mislim, če imaš enako... Prav. Ne, če imaš enako... Slabo, ne, pa bi popustil. Če imaš enako dolgega, si puno deva se zmeniti neki kombinirati. Kompromis, ja. Kompromis. Pa gledaš debelino. Ja. Pa bi spet zmagal. Do več pricne, lej. Ej, in če so pa enake, kaj, pač pricne, še nekaj prijatelja je zmagal. Ne vem, pol, ne, pol, okay. Če je enako do velik... Do dve špricne, kdo več spricne. Ne, v glavnem, sauna je dobra za biznis, zato ker, lej, je vse odkrito. In pol se gre še pogledat DNK test, kdo ima več spermijo v spermiju, v enem izlivu, da pol vidiš, da je ultimatum možno. To drugače ni DNK test, ampak okej. Okay. Dobro, sem se malo zmedil. Dobro, sperma test narediš, da vidiš, da je bolj fertilen. V glavnem, ja, saune so za biznis. Nekako se strinjam, ja. Po mojem časih, v rimskih časih in to, smete, saunice so res te poglavari se tam dejansko menili. Jo, ne, v rimske savne so bile samo za moške. Ja, ker ženske niso imele vstopa. V Rimu je pač po pitkej zelo... Ma, ni nevim, da si bil gej, ampak ne, so bile moške samo, savne so bile samo za moške. Ma ja, jaz mislim tudi v njihovi časih, no ben se ni oziral na to, kdo je gej, kdo ni. Mislim, da pač tam je pač folk samo... Ja, bil. Ja, bil. To. Ja, ma, smo mi tudi... preveč začeli dajati stvari v predale in jaz sem to in bla, bla, bla. Tako da, po mojem manju so bili jači, ker so bili malo bolj odprti, glede vsega. Se niso ukvarjali z bednimi stvarmi kot mi. Tim ful imaš dobre brke. Kaj je bilo, da si se odločil za te brke? V glavnem, zgodba za tem je, bom snemal en film v decembru in pač ne bom nekaj dosti povedal, ker ne morem, in bom imel podaljške v bradi in brki. Zato si pa puščam brado in brke, če ne bi že zdavnaj se uredil in bil lep kulturen fant, ker delam v gostinstvu in si ne morem dovoliti med tako neurejeno brado. In ja, zaradi tega. Okej. Že ki smo pri filmu, še od mojega tedna, jaz sem snemal en kratek filmček spet za en TikTok.
Če je kdo opazil in me prepoznal, ne bom nič rekel kontekst, samo tako rekel, nisem ni za ene, nisem za druge, plačali so mi, da naredim reklamo. Ti pa šel v politiko. In sem naredil reklamo. To je to, to povem tle javno. Ti je šel v politiko. Nisem levi, nisem desni. Ti je lev. Zdaj sem denar, so mi dali, rima nič, na Glej, film. Samo neki, samo malo, samo malo, Matej, evo. Imaš leve in desne, ne? Ja. In levi ti dajo denar in ti nekaj narediš za njih. Jaz sem freelancer. Torej... če bi dali desni, če bi dali sredinski, če bi dali zgornji ali pa spodni. Ja, pač, če bi ga. Kako se strenjam z Matejem. Treba živeti. Ampak v glavnem, tako, ne bi se vedel, da sem jaz, če ne bi jaz pač naredil vlog, da sem snemal ta film, ampak I don't care, sem rekel, naredil sem reklamo, samo tako dam ven. Ma dobro, ok. V glavnem, naš predragi tim je bil v Barceloni. Barcelona. Ne uno, ki gre januarja, zdaj je bil nekaj drugo. Šel na koncert, od Vilneza. Vekaj si bil, kaj je bilo, kaj je bilo? V glavnem šel sem v Barcelono, v bistvu za dva dni, ful hitro in... Sem naredil ful slab vlog za TikTok, si lahko pogledaste, mi ne grejo te stvari. Nič ful je bilo dobro, sem spoznal dosti ljudi, odkril, da februarja se moram vrniti, zato ker rabim zrihtati več papirjev, kot sem mislil, za ostati tam, tako da ne ostanem tam, me boste še gledali, žal. In, pa dobro, se lahko zrihtaš papirje, kaj? Ja, ampak moram priti najprej, sem nazaj, si na, v bistvu fora, da jaz moram najprej dobiti službo, ko dobim službo, mi mora delodajalec napisati potrdilo in s tem potrdilom lahko komaj začnem iskati stanovanje. Mm. Ampak jaz se bom pač usredotočil na ta tečaj, takrat, ko bom tam, tako da ne bom bil sedel na milijon stolih, ne, ker bi ga rad naredil. Okay. In v glavnem, ja, bilo je ful dobro, smo prišli tam, smo se dobili z enimi našimi kolegi, se napili, pol jaz in zala smo se vozili z unim, ki te vozi okoli in to je ful nabiti. A povej, kje si bil v Barceloni? Kaj kje? Na Žilil, ja, ne Žiksu. Ja, čekaj, bre. In ja. Smo išli pol tam ven, sem spoznal enega temnopoltega moža, ki je bil tako visok kot Jure nekje. Imel je belo mečko, dela za podjetje tam, raztovoril me je, top 3 in top G, tako da to je bilo amazing. Naslednji dan pa smo šli na koncert od Lil Neza, ki je bil eden po mojem najboljših koncertov ever, nič bolj gej nisem doživel, tudi moram reči, da to je bilo gej as fuck. Me je bilo full gejo tam. Ja, ja. Ja, to je bila kolonija bottoms, ni bilo to, da so bili samo bottoms, ono, folk štikla mi oblekce. En je imel tipo, ma štiklurine stari, ov take. In tip je cel koncert stav in grabe. V glavnem, najprej začetku še na kurac, ker sem pred sabo imel dve ženske, ki če ste gledali ledeno dobo, veš, tako izgledajo ko sit, veš. Iste so bile. In ful so bile dosredne, tako stale, ono, razumeš, pač smo na fucking koncertu, ono, premikaj ste stari, ne mam jaz le stav. Ma ste mogli stati? Ma ne, pač jaz tak, nisem sedel. Ne, bro, so bile soli. Bile strde ko asfalt, jaz sem pač plesal. Ma so bili stoli? Ne, bre. Oni so bile pač strde, jaz sem pač plesal in to. In tam sem kadil vape in oni so delali to čas in pa sem pihnul faco, ono, pička ti materna. Potem sem jo izrinil naprej. Sem se zrinil še bolj naprej, v glavnem toliko sem skakal in plesal, da sem bil poten stari od pete do glave in folk okoli, smo imeli pač malo placa, ker sem bil res agresiv. Čaki, koliko časa je bil do koncert? Urco in pol. Kaj imel kakšne predskupine? On je imel uro in pol. Ma ni dosti. Pol je pa bila ena skupina. Ja, je, veš kaj, te novodobni artisti imajo ful kratke komade, veš. Vse po 3 minute. Večinoma. In ki pa dejansko cel album spravil. In... Ja, plus pa je dejansko visual bilo na nivoju za popizditi, pa milijon outfitov je imel. In kako je to zgleda? Kaj je imel kakšno pauzo? Je imel, on je imel v bistvu tri, kao trikrat, tipo Rebirth, ne, kao Before Montero, Montero and Birth of Montero, tipo scena. In je bilo vedno vse, pač tako ful je bilo dobro. Pač prav je predstavljal, tipo, ma v glavnem ne vem, bom pis bolano je bilo. Res, amazing, ful dobro. Najljubši komad od njega? Meni je. Ali pa ki ga je performal najboljše? Call Me By Your Name je bil dobro, meni je najbolj. Ok, ja. Sem vidu, ki si industry objavljal... industry baby, ja. Sem vidu, ki si objavljal story, pač ona scena izgledala bolana, ko pač je naredil. Pač vse scene so bile. Tudi ful lepo, ki je imel mes, kao, ker nekrat v mes je bilo, tipo, kako je on, ko je bil otrok šel v cerkev in kako tu man cannot lay in a bed in prav tako je trebalo, tipo, 5 minut nek, tipo, kratek filmček, ful dobro. Pred unim šovom je to ja, naredil. Kako je to vse devilish in tako. In ja, to je bilo to, basically. Ok. Šov, vidu, šov. Šov, vidu, šov. Ja, pa smo šli iz koncerta še ven in direkt iz kluba na letalo in sem skoraj bruhal na letalo, ona je popizdevala z mano, ona je stvrdesa. A res ste šli direkt? Direkt iz kluba sem šel gor na letalo in sem bil zelen celo pot. Jaz to ful ne bi, stari, letalo je ful naporno. Zahodil na školko, grave, ona je stvrdesa sprav popizdevala z mano, bila, in kaj hočeš bruhat ali ne, in sem bil ono pač, ne bi bil stari, potem sem ono. Ja, ma tudi zadol si se napil, si rekel. Ja, ja, tudi to, ja.
sem videl na vlogu. Pač, ki so imeli slušalke in jaz nisem imel kaj zadelati in bil dolg, če sem se pač naročeval vodke. Posto, ker nekrat bil nabit. Ok. Sega, da si prabil 40 evrov na letalo. Ja, malo več. Kaj? Ja. Pa dobro si. Pa ima dobro plačo. Pa eto. Eto. Pa tudi delam dosti. Si bil še na kakšnem koncertu? V življenju. Ja, ja. Ko, kjer ti je bil ta od njega? O, pa mojem top 3, sigurno. To je Lizo mi je bila tudi dobra. Vse je bilo top 3, je Barcelona, vse je prišlo v top 3. Ja. Once you go black, you never go back, ne, tako vam rekel. Misliš, da in ti greš, kaj si zdaj doživel v Barceloni en dan, dva dni, kaj boš zdaj cel mesec? Ne vem, po mojem si jo mogel zašiti šupak, ko prijem nazaj raz. Ampak dobro. Ok, torej je bilo fajn. Ja, ne, se boš mogel fokusirati na študij. Ja, se sem mogel fokusirati na študij, samo ja, dobro. Ampak lej. V glavnem ja. Ali bo samo kok. Priporočam. Brez tail. jaz vedno pravim, da sem cockroach, tako da. Yeah. Lej, po študiju se moraš malo vdahniti, na pauzi. Pač yeah. Bo šel k enemu, da te spauzira. Po študiju imam tip, še ona, pred dneva. Tip pa z narjem, s podjetjem, tip ni pobral kontakta. Mislim, ja, debila bit, star. Ne vem, raz. Ne, sem pozabil. Ne Instagram, ne nič. Ne, pozabil sem. Ne, mislim, ga imam na posnetku. Ja, in kaj zdaj, lahko ga prijaviš? Prijavi ga policije, da te je posilil in ga bi fiks našli. O moj bog, vem, ja. Pač ne, bom šel spet v isti klub, fiks bo tam. Bom hodil vsak dan v oni klub. Dokler bom tam, dokler ga ne najde spet. Ti bi te lahko živel za džabe, Barcelona. Nema, najboljše je bilo zato, ker je lih končal s tipom po 8 letih in je bil isti, ko jaz, ta njegov tip. To mi je pokazal slike, ful smo si bili podobni. Pa dobro, ne bi rabil iti zdaj. Je rekel, da pač ta njegov tip je bil doma, je bil umetnik in pač da ga vam financiral. Potem, ko se je tako se spodil, nisem imel kontakta, sem bilo, fuck. To je to, vidiš. Ja. Jebi ga. Imaš posnetek, kakšen posnetek pa? Kakšen je ta poba? Čakaj, ma kaj ono, ko si v klubu snemal, yeah. Kaj je bil on? Ja, en od nas je on, ja. Je on ono, ne bil, sem je zelo, da bil on. Ja, ne vidiš, kako gledam gore. Ja, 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 samo kaj toliko večji je bil, ali je bil na neki stopnici? Ne, tu je visok, pa tako kot ti je bil. Ja, ma nisem toliko večji od tebe, kot pač, je bil. Malo više od tebe bil, pa to je bil 1,93 m, sigurno. Koliko si ti? 5. No, tam, ja. Ne, ma ti mene nisi gledaš tako. Ja ne, on je bil na odru. A, je bil na odru, no se to, je bil na odru, ja, no se je zdelo. A, lušno. Mislim, ne več je bil unije, jaz gledal, ne vem, ker je bil v bistvu, ampak ja. V glavnem. Ker en je tudi od nekoga drugega bil tam, tako da ne moram lih. Ne, lušno. A, si se imel lepo. Ja, smo uživali. V glavnem, če ne veste, se dogaja zdaj svetovno prvenstvo v nogometu. Yes. Dobro si to tranzicijo naredil. Kaj spremlja ste. Veš kaj, Barceloni ja, so ful dobri nogometaši. Tako. In zdaj lahko gremo na nogomet in posledično svetovno prvenstvo. Dobre. Že ki si omenil nogomet, lih prav, spremljaš kaj svetovno prvenstvo? Ne, ne spremljam. Ja, jaz ful. Spremljaš? Ja, ja. Z toga navijaš? Za une, ki imajo dres. Gana igra. Gana? Kaj on je bil z Gane? Ne, ampak pač, sem gledal en dan, tipa, ki je bil v korti in so bili vsi pač temni in sem bil, oh, seven heaven. No, zanimivo. Yeah. Išli vi dva, kdaj v Katar? Ma veš, da šel bi drugače sem gledal nek intervju in so spraševali po cesti ljudi tam v Katarju, zakaj so v Katarju. Okay. In vsi so rekli zaradi denarja. Oh, wow. Zakaj, je pač dobro plačano. Je? Dobro plačano je, ne? No, v glavnem FIFA smo rekli. No, mi tri v futbolu res nijamo neki pojma, sorry. Pač lahko jaz sem ga treniral. Res? Ja. Koga? Pol leta. Trener, ja. Ne. Ma dej ne tako motno vrcnijet. Ok, zdaj sem šel malo predaleč v glavi. Ne, dejansko sem treniral in enkrat sem iz klopce šel na gol in dobil 20 golov. Takrat sem porazumel, da nisem za biti športnik. In sem šel za šank. Ampak ne, najbolj kontroveršna stvar tle je bila, da pa sem enkrat kopal luknje na igrišču, ker sem sedel in moja mama je mogla plačati. Mama je mogla plačati takrat in pol je bila ono pač dan. Ti treniral kaj? Športov? Full športov. Največ čas sem igral tenis. Okay. To je bilo se mi prav mi zgledaš nekdo, ki je treniral tenis, stari. Pa si videl, kakšen je bil on, ko je bil mlad? Prav en pošboj. Prav... Kaj ti po ne kratke hlačkice. Nogavice. Po ne visoke. Pošboj. Prav poš si ti. Ne, v glavnem. Ja. Ti si treniral kaj? Okay. Ja. Atletiko, kajak, košarko. In to je meni da to. Tenis tudi. Ja? Jaz sem tudi treniral dosti stvari.
Res, res. Ampak najboljše mi je pa šel roko, tam sem bil dober. Dejansko. Veste kaj, dobro je gibat, zato ker če se ne gibaš, lahko paješ v depresijo. Res, ja. Je izjavil sanski mož Blaž. Menje, fantje. Ja. Menje, ja. Menje. Se vidi ta transition. Menje, ja, dobro, fantje. Hvala menje. Bogu, ne, da sem pozdravil svojo depresijo s športom, ko se popolnoma strinjam s tabo. Ne, sedanje točke je res, da je prav, če se slabe volje. Čak, najprej, kaj je izjavil? Kaj je izjavil? Če mogoče kdo ne ve. Ne, jaz sem pač... Kaj je izjavil sanski mož? Ne, izjavil je, tako je rekel. On je rekel sledeče. On je rekel, jaz ne verjamem v depresijo, jaz mislim, da to se lahko pozdravi, da pozdraviš lahko depresijo s tem, da se samo začneš gibati. In potem je rekel, depresijo, tako je naredil. Po moje še toliko sporno ni bilo. Ja, to je naredil. Veš, veš, kje je to videl po moje? Sporno ni bila ta izjava, sporno je bilo to, ki se polno ročeval. Veš, kje je to videl? On je to videl Tate-a. Ker Tate, sem videl nekaj in naredil tako posnetek, ko se tako afna. To sem tudi jaz videl. Ja, to dela Tate. On po moje videl, gleda Tate-a in misli tip, da je Tate. Štekaš? Tip misli, da je Top G. Pa 100% misli, da je Top G. Ne, pač to je res tako... To je uni influence Top G, ja, ker to Tate si lahko privošči reči, recimo. Ja, ma Tate ima platformo, na kateri ne, to Tate, lahko reče. Tate ima je Tate. Tudi je Tate. Pač ja, je Tate, lahko si privošči nekaj takega izreči. On to izreče, ampak pove 100 tisoč bolj pametnih stvari še lahko ja, zraven. Ja, sej to. Ampak, recimo, ne reče samo to ja. In pedi se gibat, valda. Ne, ne, ampak tako je smešno, ki pač on polo ponaša nekega Tate-a star, kdo si ti, ono. Dej, chill, ono, chill, Blaž, chill. Ne vem, meni ni sanski moški, ker je pač sanski dečak, mislim, koliko je star. Dobro, zdaj tip se že odpravlja na pod sanskega moškega, ni še iztiril, gre v pravo smer, do cancelinga. Ja. Če gleda zapečat v pot, po kateri more vsi iti. Pa zgleda, ta sanski moški je tako v sponi. Lej, bom tako rekel. Tip je rekel... da je hodil na pomorsko. On je baje eno leto starejši od mene. Tip ni hodil na pomorsko, če mi najdeš sliko njega v razredu. Ne, fora je, kot sem jaz razumel, meni je rekel en moj kolega, ki je hodil na pomorsko in sta bila sošolca. Ne, ni. Ja, sta bila sošolca, ampak je šel takoj stran, zato ker je rekel, da on tam ne bo, zato ker ne govori o dovolj v jahtah. To je meni rekel ta moj kolega. Ok, ampak ni, on je prav, jaz sem bil na pomorski, ne nisi, moja pupa ga je videvala na busu do Ljubljane za srednjo. Pač on je bil na pomorski, kot ta si rekel. Ta se ti lagala, bre! Pač mogoče, kot si rekel, je bil en mesec, ma ni on bil na pomorski. 4 leta sem bil tam, enkrat ga nisem videl. Ja ne, verjem, da ni bil, mislim, meni mi je ta moj nima veze, kdo rekel, da pač ni bil. Tvoj vir. Moj vir, ja. Imam dosti virov o sanskem moškem, samo bom se zadržal. Ok, tako da mislim, kaj meni sta vidva na... Mi dva meni sva, da... Mi sva edistega mnenja tle, dejansko je kot toliko. Ne, jaz sem mnenil temu, da pač ne morejo neki pametovati v temu, stari, ki... Dej, ono, zakaj bi pametoval nek človek? Mislim, ono štekaš, dej, čilo, da se neki afnaše, razumeš? Povej svoje mnenje, ja, ne neki jo ne oponaša Tate-a, stari, bodi kar si, ono, razumeš? Ne oponaša Tate-a, pač povej svoje mnenje, mislim, da depresija se lahko reši z gibanjem. O, jaz sem to malo depresiven, to jaz ne bom nikoli šte... Ja, to res dela Tate, to res dela Tate, ki si mi rekel, to dela Tate. Ja, ma... To so prav njegove kreature. Ja, in to je nekdo, ko ga gledaš, potem začneš to delati, recimo. Ampak Tate pove za sabo poveša nekaj pametnega, ki lahko vsak odzame tega. Tako se strinjam z njim. No, ampak, kako si je spremenil ti po mnenju Tate-a, ko je šel kontra meni? Zdaj ga, zdaj mu je cool. Marida mi je cool, ampak ima stvari, ki bi povedal, ki se dejansko strenjam z njim, ki sem jih to jaz počel. Pač. Specifično enkrat sem ga poslušal, ko govoril res o tej depresiji, ono mindsetu, pač. Ker se spopadam in se še vedno spopadam in se bom, po mojem, do konca življenja. Dejansko z depresijo, z anksioznostjo in vsemi temi stvarmi, ampak je ful v glavi, ful se da, manj kot daš energije temu in vrednosti, torej manj kot pošiljaš to energijo v vesolje, manj pomena ima tudi v tvoji glavi, tako da pač ja je res, pedi na zrak, pedi to, pedi uno, ampak pač ne strenim se pa, da se naročuješ iz tega, kot se je, da. Ja. Mislim, ne naročevanje, to da... Pač ne moreš ga pozdraviti samo s tem, da greš ne, teč. Ne, ma ne bolj. Ono neki kao, veš ono, da li jedni, to ono... Ja, se smilim sam sebi. Ja, to pač ono ni bilo potrebno. Ja, kot da se jaz naročujem iz... Ma ne, ne bom ga šalo, daj. Okay. Ne, se ne to, ne se ni rešiti nikoga, nikoga žališ, sem tako pač ono, it's about, ono, stari človek, stari div, zdrži vse do konca šova, pita, ono. Ne rabim, mislim, ko je že bil neprejšnji, Gregor, Čigljaj. Čigljaj. Ja, to zgleda, da on je pač odprl vrata. Ne, zgleda, da te sanski, veš kaj jih zjebe, njih ego jih zjebe. Misliš? Njih zjebe ego, ki dobijo ful pozornosti in pol mislijo, da so top G. Pač je bi ga. Pač šov, v katerem se, ne vem, 10 pič bori ja. Za te. Ja, come dobro. Ja, in še pol 30 pič, ki te followa. Ja, ma dobro, ti niti eno od teh pič, ki realno hoče biti z njim. Ja, ma dobro, pa jih je 5000 njegovih DMs-ih, ki ga pa res ja. Hočejo.
Yes. In zato mu zviša ego in pol on misli, da lahko zdaj veš, da je on top G. In ti no, ne postaneš top G čez noč. No, me veseli, da si to povedal na glas, okay, Jure. Ok, Jure, ne bo ukradil tvojega mesta, da smo razumeli, no. Ne, ne, Jure to projecira svoje zdaj ven, ki on frustracije, je jaz, ne, ja, ja. Ne, nisem je frustracija, ampak drugače to ni res, ampak jaz ne, se ne tako obnašam drugače. Ampak, ti hodi v glavo, Jure. Ne, ne pač ti te mora... Take it easy, Jure. Ma kaj sem naredil zdaj? Ne, si ti tudi postaješ malo preč naduvan. Zdaj ja. Te kola out javno. Thanks, hvala, jaz sem zdaj ful preveč naduvan, hvala. Ne, ma, Jure, pa čekiraj se malo. Časi. Je pač ono, kdo pride na podcast ena na ena z gledalci s vrčnimi očali? Štekaš, pač to je ono, le, jaz sem najjači, ko vas jebe, pičke. Štekaš, to je ni disrespect, Jure. Ok, bom dal dol, sajk. Da pokažeš tvoje lepe oči, Jure. Ne, pizde, res sem trujen. Jost? Ja. Ja, lepo. Ker me je očala gor. Ja, se imam. V glavnem, toliko temu Sanskem Ošemu, toliko tej tu. V glavnem, če hoče se, da vam kaj spojlamo, kar napište. V glavnem, top G je samo eden. In to je... In to je Jure Šabron. A ne, Jure, okej. Okay. Že, ki smo top G-u, ste slišali, top G se vrnil zdaj na Twitter. Top G se vrnil zdaj na Twitter, zato ker Elon Musk je zdaj prevzel Twitter in tip je odpustil ful ljudi. To ni dobro, no bolje. Une ljudje niso delali nič. Dobro, to zdaj, to so to ono spet neke te govorice. Vedno zdaj ljudje, povem. Je bilo, veš kaj je bilo ful smešno? Koliko ljudi? Ful. Ti pod košo ste šeš folka. Ful je odpustil. Ful je bilo v temu, da veš, ko so na TikToku snemali Day in the Life of Developer. Ne, Day in the Life of Twitter software, Worker. Ne, sweet, ne, Software Developer, kao, ne, in so ja, na Twitterju snemali. In faro je temo, veš, oni so delali nic, stari. Ona se zbudila zjutraj, šla na kavo, pol je šla v menzo, pol na jogo in pol je šla domov, razumeš, že, pač. Ne, pač res, to delajo vsi v tek veliki software podjetji. Kavica, malco, si smela en kratek sestanek, pol kavica, malco, joga, ja. Chill s kolegi, zdaj imaš en kratek sestanek, še malo sem delala, kavica, ma kaj pa je delala? In pol gre malo domov. Pač, se je zato jih odpustil toliko. Ja, ne, ma, ni bilo samo to, ampak pač zaradi Elon je pač tak, veš. On je bolj strgan, on ve, kako delati podjetja. On je pač v efficiency, mora biti cak, cak, cak. Ja, samo on pa, on pa gre v oni drugi ekstrem, da delajo pol ljudje 12-14 ur. To se direk. Kar tudi ni ok. Ampak je ok, če zdaj on te ljudje, ki dela 14 ur, im plača dobro za to delo. Je to ok ali ja, ja, ok? Ja, valjda, če imajo fraj pol, ja, mislim, če se držimo tega, da se reče ruski sistem, ali kako je že temu, ruski urnik, to je pač te 12, to sem jaz delal. To imaš 3-12, dva dni fraj. Ja, ja, sem pomeni pri njih tako, pač, ja, škaj, tudi da. V Ameriki je drugačna delovna kultura kot Slovenija. Ja, ampak ja, zareč, ne da delati. Ja, ne, okay, ful ljudje, delajo, ful delajo, ja. Neki delajo. Se rekel, te ljudje delajo ful več, ampak le, če jim plača in če še vedno so kot ljudje, okay, lahko dihajo. Ok, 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 ok. Jaz ti plačam 12 ur na dan, da delaš. Ja. Ful ti plačam. Koliko ful? Ok, zdaj bi zaslužil na dan, da imaš urno postavko zdaj, ne vem, 15 evrov na uro? Ja, ok, podpišem. Čakaj. Čakaj, da delaš 8 ur, imaš 15 ur na uro, ok? Ja, 12 ali 8? 8. Okay. Če pa delaš, ne vem, 12 ur na dan, ti dam pa 30 ur na uro. Ampak, kje je caka? Nič, ni, da delaš 12 ur na dan. Ja, potem pa delaš 12 ur na dan. Ja, bi? Ja, valjda. Ja, jaz ne bi. Ja, jaz ne bi delal 12 ur na dan. Ja, valjda. Ker ja. Pač nimaš lajfa. Pol samo si delaš. Si fraj tudi. Ne, če nisi fraj, da bi mogel delati... To je delati... 5 dni ja, ma ne moreš, da ne biti fraj, to je pač ja, proti... Tako, recimo 6 dni na teden delaš 12 ja, na pa, dan. Ja, fiks, ja. Ja, jaz ne. Jaz, ja. Uh-huh. A to je 30 evrov na uro, veš, koliko ti lahko obrneš od dveh letih keša. Ja, samo in kaj, dve leti življenja postiš... Ja, pa lahko obrneš kaj v svoje prid. Kaj? Ja ne vem, narediš svoj biznis, daš odpoved, greš naprej. Kašen biznis? Ja, karkoli si želiš. To lahko narediš, kaj, to lahko narediš tudi z 15 euro na uro, 8 euro na dan. Veš kaj to, ti greš časa. Službo v šestih in končaš v šestih. Priješ domov ja. Vse uno v hrsti in greš pa, da greš dan v službo. Sem delal 12, kaj meni, mislim. Me ti, itak si, ti si zjaban itak že po defaultu in poli ti ne opaziš. Ne. Ne, jaz pač samo sem žilal in trdo žil pač. Ja, ti si itak, ona, ščurek, stari, ki ono, še ga lahko malo zmastiš, pa preživi, stari, in tako je tim. Jaz preživel vse vas, moj mlaj. Ne, dejansko, ščurek, veš, da ščurek lahko ti ga malo zmečkaš yeah. In on spet se nazaj. 60 krat njegovo yeah. Težo. Wow. Ali 90. Ne, to ne vem, če toliko. To sem gledal, jaz sem gledal za en dan. To je bilo na TikToku, sem videl. Ja, ja, sem videl. Se trpa, ja, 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 ja. Ok, recimo Tata, ne? Po moje, še slabše to, da so ga zbenali z platform. Ja. Zato, ker so mu dali prav. Ja. So rekli, pa zjebali so sami sebe, ko so ga zbenali. Mislim, viš, zjebali so, so, ga, so se sami sebe. Ja. Ja. To pa on trdi, da so to tej, ja. Če me razumeš. Ne? Torej, so neki ljudje, ki kontrolirajo, kdo bo kaj govoril. Očitno. Očitno. K-
Da so ga zbenali iz posoda. Njega so zbenali iz Airbnb-a, stari. A dobro, te, no... Ja! Valjda veš da u tem svetu su se zrežirano, da dožive. Kanye Westu su banko skanjstali. Možete čuli kaj je bilo skanjit, tam tip zgubu del z Adidasom vse zgubu. Ja, ma, ja, ja za kaj, to je iz Balenciago. Dobro, Balenciago je zdaj proti Židom. Ja. Ja. Pač to je vse toliko kontroverša, da če začnemo o temo govoriti, imamo tle ene dve ure pogovora, šta jaz imam za povedati ful o temo. O čemu? Pač vse o temo, koje je vse zrežirano, koje se naštimljeno, to je vse štimalka. Vse, od A do Ž. Prvo temo, da ti se moraš naučiti igrati to igro, stari. Znači ja, moraš igrati njihovo igro in ne smeš stopiti na žulj, in to je to. Čim je stopiš na žulj, kod im je Kanje začel stopiti na žulj, samo šel downhill. Tuf, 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 tuf. Te posekajo kot drva. Ko nič, ko nič. Zakaj? Recimo, viš, pa Tejta pa niso mogli pogaziti. Ja ne, ker je bil tiho, čim so ga odmaknil, ni se umaknil. Ni se umaknil, stari. On ima svojo, zdaj svojo platformo po sebi. On ima Uni, ki dvera svoje live streame, ima nek po sebi, ki je povečal. On je tipo naredil, da cela platforma je zaživela zaradi njega, stari. Toliko ima tipo vpliva. Kako se kliče, veš ti? Rumble. Ker je to? On ima svoje streame na Rumblu. Oh, wow. Ja. Pač to je dejansko, njemu so naredili biznis. Ja. On je naredil njim biznis. Da če ga hočeš, pač gledati, ga moraš gledati tam. Ja. Ful me zanima, ki vem, da je prišel ven, je rekel, to je prvi del mojega trodelnega plana. Me zanima pač, kaj tip zdaj planira? Me ja, Mador Tion pač je šovinist. Me zanima, kaj zdaj on dela, kdaj se bo spet kje pojavil. Zdaj to ti pravim, pač meni mi gre ful na živce, da smo vsi kao ful ono, ok, vse suportamo, ne vem kaj, vsi smo ful odprti do vsega, in pol čim nekomu neki ne paše, gremo bena to. Ja pa ne, pizda, če imaš ti pravicu do svojega mnenja, ne ga ima tudi on, pač ti se s tem ne strinjaš, pač ne strinjaš, mislim, kaj. Se ne bo spremenilo tvoje mentalitete. Je se isto, veš, ki smo zdaj komentirali Blaža, evo, to ja. Smo zdaj v bistvu kontradiktorni malo. Mislim, mi ne pravimo, da bi ga njega mogli, da ne bi mogli, da bi mogli njega skenslat. Ne pravim tega, samo pač... Ne strinjam se z njegovim mnenjem, to je to, nisem rekel nič o njemu drugega. Ja, ne, si to, pač ni prav, ker je mislim, lahko povem, kdo je zmagal. Ok, segment je prišel nazaj, ali bi stisnil gumb. Tim, ali bi stisnil gumb, da biš svojo sansko službo, ampak moraš do konca lajfa jesti samo žuželke. Ja, da bi, ja. On bi jedu želke za sto. Želka, pizda. Jure, ti. Čekaj, kaj je tvoja sansko služba? A, da bi ti gralec in svobodni umetnik. Ti, Jure. Ok. Kažem pa je nesvobodni umetnik. Tako zaporu, hitno. Pač svobodni umetnik v smislu, da pač ustvarjam in... Nim, mislim... Da ni mej, glede, da se ne opredelim samo kot igralec, ampak da sem pač umetnik. Artist. Artist, ja. Okay. Jaz, ki nismo vodni umetnik, pomeni, da nisi pač, ne vem, podpisan pod neko, da nisi nikje za službi. Ja, to je freelancer. To, freelancer. Si freelancer, ja, to je ja. Moja svoja. Ne bi nikoli podpisal neko pogodbe s kom, da me pač poloni vodi, ono. Bilo, ne mi plačati, samo, nočem pogodb. Pijurem. Jaz bi bil podjetnik. Ok, in bi jedu žuške do konca lajfa. Čeprav podjetnik si lahko in tu ne je žuškov. Kaj je sanjska služba? Evo, kaj je sanjska, veš, kaj je sanjska služba? Ja, da dobivam dar in delam nič, samo moram je žuške. Pizda, ne vem, raje delam, pa ne je žuškov. Ne. A se jih lahko frajaš? Ba tu je, tako ne, čips, stari, pa tu je čips mi stari, ni dobro. Stari, ti bi naredil celo delikatesa i žuškov. Ja, valjda. Ne, kaj pomeni, da če daš neki drugega usta i spljuneš ven ono? Ali bruhaš? Ne, pač moraš je žuške. Ma ne, stari, ne bi, sorry. Ne zbi. Kaj, sansko službo si lahko itak narediš? Jaz tudi ne bi... Ker... Ti si lahko svobodni umetnik danes, če hočeš. Pač tim smo vsi na tako dobri poti, da pač... Ja, jaz se ne sekiram. Ravimo zdaj ježu. Vse bi jedu žuške, pač se želim ih probat. Ja, ma samo... Ja, okej, probat. Ja, mi moraš celo življenje jesti. Ja, ne vem. Se ne bi probat. Une ščurke smrdljive. Ja, pa kaj je, jaz su ščurek, mora, kaj hočeš. Tim probao bi tudi jaz, ma ne bi ih jedu vsak dan. Večer ja, zajtere kosilo. No, mi ste zadnje stvari, dobro, drugi, ali bi stisnil gumb, dobiš 100 milijonov evrov, Jure, tem, ampak vedno, ko nekaj kupiš, vedno, ko nekaj kupiš čingume, čike, bilo, tankaš benz, nekdo na svetu umre. A sej konstantno se to se zgodi vsakem primeru, ja. Tako da je. Sekundo, na sekundo, ampak poglej si. Vsak tvoj transakcij umre. Jaz sem prebral, da pet, zadnji sem prebral, da pet žensk na uro ubijejo, tipo, v družini, pač tako. Tako da... V glavnem. Bi stisnili buton? Ja, bi, ker le koliko ljudi umira, stari. Koliko ljudi umira? Manj kot se jih rodi, definitivno. Da, tipo, na sekundu umre en. No, pa bi dva. Fuck, te cifre, liko to laufa. A ja, tipo, kod umira, pač na sekundu umre en. Ojoj. Zakaj pa me briga? Kaj si ti mislil? Ma, tako hitro? A ja, lej.
Kako to hitro umre? Nisem nikoli to gledal. Se to i vojne. World population. Ja, halo, smo prišli na 8 milijard nas je tle, ni več 7 na svetu. Res, ja? Da preveč nas je. To je kar lušno. Sam še komet nas lahko reši. Ja, ampak lej, kot umirajo, se rojevajo. Da bi si mislil, ja. In rojevajo se hitreje. To pomeni, da ljudje seksajo. O moj bog, až ni perverzno, že ste vi. O moj bog. To pomeni, da niso samo geji na svetu. Dobiste zdaj vi dva en dan partnerja, tim yeah. pred Juretom itak. V glavnem, in imate best frienda, kam yeah. dati partnerja, kam dati best frienda. Partnerja pred best frienda pred partnerja, yeah. oba dva na istem nivoju. Petra, shoutout, hvala za to dobro temo. Veš, kaj je cilj v mojem življenju? Poj. Da je moj partner, tudi best friend. Jure, mi dva ne bova bila nikoli, nič več kot kolega. Jaz definitivno dam best friendico mojo pred partnerjem, kadarkoli. Jaz sem istega mnenja. Veš zakaj? Moj argument, partner, kot ga imam rad, ni perfekten in nadomestljiv. Jure je samo en. Hvala. In vseh slabih, ja, Jure pač, vedno... Ja, jaz se tudi strenjam, da jaz pač mojo najboljšo kolegico po tolkih letih, mislim, in sporih, in dobrim, in slabim, pač smo vedno še vedno isto in vedno boljši odnosi. Da pa je tvoja najboljša prijatelja. Zala. Zala. Hvala od Zala. In tak. In ampak, pač ona, mi smo prav soulmates, to je Ying Yang, totalno na raz. Jure, ti kem bi dal kolega, kje bi dal punco? Vedno bi dal kolega pred punco. Okay. Ne laži. Ampak veš, kaj pa sem mnenja, ko pride unega, za koga bi tekel bullet, jaz bi bil jezen na te, če bi tekel za me in ne za svojo punco. Pač ono, pej svojo punco, bodi srečen. Ja, jaz bi itak tako poskrbil, ki tako sem top G, da ne bi spak bilo buleta tam, razumeš? Jaz bi ga razorožil na daljavo. Jaz bi ga razorožil na daljavo. Jaz bi ono... Ne, ti bi, on bi ustrelil, ti bi rekel... Ko me čakam dan, da ti sprem glavo. Stop metek. Ščurek ti bo tle, mola. Ti si oni ščurek na posteri, se zbudil zraven enkrat. Bilo tako, leži mi ščurek v posteri, jaz ono stari, fuck, ono. To sem ga jaz poslal. Kaj, ti bi dal best trenda na prvo mesto. Mah. Ne, jaz bi dal sebe na prvo mesto. Ja, nice assist. In na drugo? Ja, iskreno. In na drugo? Ja, vse vse na druge mesto, pa ditak. Kje ti je bolj? Kaj ti je bolj pomembno? Best friend ali punca? Kaj pa mama? Nismo zdaj pri. Ja, zdaj, čakaj. Jaz bi dal na drugo mesto... Mene. Best frienda in pol punca. Punca na... Torej se vsi strinjamo, da... Ne, kaj res te ne bi zdal sebe na prvo mesto? Ma dobro, ne, pravim zdaj nasploh v live, ampak štekaš. Jaz bi dal sebe na prvo mesto. Prvo moje želje, da so zadoščene. A to se vsi strinjamo, po moje. Ne, Tim bi dal na prvo mesto vse prej. Ne, pa da bi dal tipo, sebe. Tipo, Luna bi rekla, jaz bi dala vse vas prvo na prvo ne, mesto, pol ne, sebe. Sebe. In pol moje pske. Ne, jaz pač, jaz sem sebi pomemben, jaz bi dal sebe na prvo mesto. Ti meni narcisist. Si ti isti. A ti nisi? Ne. Ne, kdo ima dvojne obrvi? Kaj si ti? Glavno, če imaš te dvojne obrvi... Ste narcisist. Jaz ga imaš tudi ti dvojne. Kaj? Ja, pa imaš dve, ali imaš samo eno obrvo. To so dve obrvi, ne dvojne. Ma dej, Mona, dej si ta tvoj puli še 10-krat tle, za vsako epizodo isto oblečen, boš meni tle govoril, Mona. Get on my level, pizda. Kaj, na tla? Ja, ščurek bodi. Torej, se strinjamo, da best frienda dati pred punco. Ja. Ker vsej s punco, s fantom, preživiti vse v life, ampak best friend je fucking best friend. Ja, res, ja. Je tam z razlogom in je vedno tam. Čeprav najprej dajte sebe na prvo mesto. Tako, to se dosti ljudi moti. Tako. Tim te se strinjava. Ukončno. Sajk. Zari. Ja, sem to bo Parapapa, Vprašanja. Nekaj mi krst moje vse intro, te se mi ti uštuliš. Fuck off, znači, šupak. Ni bi unikater, vidiš, da samo kopira. Gnida in se prijema ti. Drugih, gnida. Ne da prije kamrš. Gnida. Ne, ne bo žalo tle. Pa, vprašanja. Vprašanja. Glavne, med, kaj šmet, kako ste, kako je vreme na obali. Ej, ful sonce, ful lepo danes. Jaz sem lepo tem, kako skaj. Treba hme pali. Zdaj še bolj po juredu. Ti, v redu. Dobro. Ma kaj je to, kaj vam je najbolj seksi, da punca naredi v postelji? Pride v posteljo. Se mi vsede na faco. Punca? Ja. Up front? Ne, fant, ne. Kaj pa fant, kaj te vidi, da ti fant tudi najbolj seksi? Joj. Dosti stvari. Mi pljune. Hudo je, ko punca vzame malo pobude, da pač, ona reče, veš kaj, zdaj ti tle, stop, bom se ja šla poseksat. In da je malo tako, ok.
Žensko, ti imaš, ti imaš ful meni ta bottom vibe. Ma nema, tu pa... submisiv. Ja, ful imaš submisiv vibe. Pa, umaš, sorry, štekaš sorry, da, sorry. Štekaš sorry, lej, tebi je još sreć da punca pristopi do tebe. Da ti ona piše. E, te mu sreće biti len. Druga maš to da hoćeš da ona te napade, da te poseksa. Ne, tko kažem kao tveš kaj... Da. Samo povem. Nič na robe s tem, nič na robe s tem. Da gre. Nič na robe s tem. Da gre. Nič na robe s tem. Ti me tle zdaj spravljaš v nelagoden položaj. Zakaj nelagoden? Ti mi je pač ponosen submis. Ma jaz sem oboja. A si oboja? Ja. Si dominisiv? Lej, tako se reče. Sem ekstra dominantan, ali sem ekstra podrejen. A nimaš, ti nije moraš biti nikoli normalne. Ne, ne, res ne. Vidiš to, meni pa to nije ušeš da sam zelo podrejen nekom. To, ne, va, Si izgleda. Ne, ma vsak to, lepo se mi je sti. Kdaj ka objane. Dobro dej, ajde, no, pač, jebi ga. Urška, pika Urška. Kaj si želite da vam prinese Dedek Mraz? Tima. Dedek Mraz. Kaj ti prinese Dedek Mraz? Mir na svetu. Sorry, ti misica. Prada plašč. Prada plašč, ki sem ga imel, da mi ga vrneš. Kaj bi jaz, kaj bi jaz? Jaz bi imel pošel 911. Ok, Lara B, 9601. Če bi morali dati ljubčka enemu izmed vas, Jure, ti ima tej na usta, komu bi ga dali? Če bi si mogli mi dati ljubčka? Ja, komu bi si ga dali? Jaz bi dal... No, mislim, začnemo s tem, s tabo, ne? Tim, lahko ćeš ti. No, ne. Komu bi dal ljubčka meni, Ljura? Obem na enkrat. Tim. Tim. Obem na bade, grave, obem na enkrat. Tim, doma bolj šustice. Tim. Ne volim gledati. Ne, ej, nekaj si ti daje točke tle zdaj. Ne, Tim, lek doma bolj sočne ustice, Tim. Verjetno Jure, te, ker je više. Ne bi gledal. Idemo! Pridi sem. Ne, babe, že gledal. Miša klep moj. To plačajte člani, ekstra content. Ja, OnlyFans. Naredimo. Jaz naredimo mi člani OnlyFans. Kaj bomo objavili? Si slikali tipo brez majice in tako fore? Ja, jaz imam ful lagih slik, tako ni panike. Ti imaš, ti imaš. Koga bi ljubčkal? Ne vem, ti imaš take sočne ustnice, ti imam lih nebi ljubčkal, ki ne... Veš kaj ne, ti preveč se že ljubčkal z drugimi in mu ne zaupa. Pa šli tako vam rekel, on je me več lulika v usti ko ja. Ja, to je ne. Si lulic verjetno. V glavnem jaz bi mogoče... Jaz bi Mateja mogoče raje zaradi tega. Veš kaj, jaz si ne znam predstavljati, kaj te tvoje kucine, kaj grejo v usta, ko se ljubčka s tabo, to je meni samo. Po navadi nimam, ti pravim, da nimam take brade, da sem vedno skrajšeno. In kaj pa zdaj, kaj so rekli fanti, zdaj te, ko so se ljubčkali s tabo, si ima dal še brke ko oni. Pač kako to greje? Ja, kaj, ne malo žgačka. Ja, vada te žgačka. Kaj si mu delal tako? Ja, sem primu kurac, da stari si bolnik. Nisi tako delal? Ne. Zapravo zanima, kakšen feeling je drugače to. Ne vem, naporno je med brado dvakrat na dan jo perem, pač ne priporočam nobenemu raz. Ok. Kaj bi odgovor, niko je bilo vprašanje? Ja, ne, to je ljubčka. Ja, komu, ti komu bi dal ti? Jaz bi dal tebi, ki ti pravim, te brke, ne vem, kako je to žgačka. Ja, sem žgačka. Tim. Hvala, Jure. Ok. Jo, pika, kam, underscore, najpesem od Joker Auto, drugač pa moram reči najjači ste, pa kapo dol za vse. Hvala. Hvala. Joker Out, kjera je una od video spot, ki je vse viola in je na mestu? A, una, ki je vse viola in na mestu, ja. Ne, meni je ful dobra tista prvi njihov komad. Kjer je prvi njihov komad? Šo ni, ki... A, umazane misli, evo, umazane misli. Umazane misli. Dej, Bojan, dej, kdaj još prišel, stari, brate? U, Jack Rout, vsi kdaj boste kaj prišli. Ja. Tim najljubši pesem, Jack Rout, imaš? Gola. Gola je dobra. Ti? Šel prav pogledat. Ja, ne sem jih poslušal. Gole je ta prvi, ne? Ne vem. Ja, mislim, da gole je ta. Ne, tako gole je... Ah, vsi so. Cel album je dober. Dobro, Lana underscore... Prejšnji, mislim, prvi album je bil. Lana underscore grill underscore... Jure, torej ti ješ meso večkrat na dan, vsak dan. Se ti zdi to okej? Ja, je večkrat meso na dan in se mi zdi okej. Kaj da ti rečem, Lana? Jaz sem ful dobro stvar v temu zdaj zapovedati. Ena rastlina obstaja v glavnem v Amazoniji, tam v nem gozdu. Ki, ja, ki pač se prime, nek, pač se spremeni v drugo rastlino, tipo, ne vem, ko povedati. Pač, shape shifta, ja. In so mislili, da shape shifta, ker pač gensko, ko se dotakne, mislim, ali prije zraven shape shifta, ker ta genetika gre česa. Pa so dali fake rastlino zraven, torej plastično, in je shape shiftala. Zato, ker
Ker pač načeloma se zdaj prišla teorija, da pač vidi in čuti drugo. To je bilo ful povezano zdaj z mesom. Torej, ja, čakaj, torej kaj pač vsi vegani zdaj, ki ne jeste mesa, če veste, da pač rastline dejansko vidijo. A zdaj. Pa čeprav ono isto bi lahko rekel za sončnico, ki se obrača, stari. Ja, pa se je isto, ne vem, dobro, ja. Ne, pa hočem samo reči, kaj smo govorili, no kaj, ja, o mesu, kaj ti ješ meso več kot dan tim? Ja. Brez gej stvari. Ja, ja. Ja, ti? Mislim, jaz jem petkrat na teden burek, vam povem iskreno. Dobro, veš, da meni burek ni vibe, no, ja, toliko, meni je vibe. Kaj, sirnica? Mesni. Ne, mesni burek. To. Kaj pa pizza burek? Da, to je fake. Dobro, Jana Jaksič, kaj tim je nazaj, ja. Se kje pa je bil? Teja 3.7, kdaj imaš te red, tim? 15.9, 7.9. 26.9, ti? 28.3. Ok, spet Teja, kaj mislite, da vas denar naredi srečno? Ja. Ne? Ja. Ja. Ne, jaz sem tako, čakaj, da jaz povem. Ne, jaz sem tako, jaz bi rad bil svoboden. In, jaz bi rad bil svoboden in meni denar ne pomeni nič, ne, samo ne jaz, pomeni, vem, ne jaz vem, mi. Jaz vem, da bom imel ful denarja, ker bom ful bogat. Ne, ti bom. Sporka premikam tako rok. Kaj, ker sem gej, zdaj moram... What the fuck? Ne, pač premikaš, kaj premikam tako rok. Ko razlagaš take stvari. Bom šel pogledat, bom šel pogledat. Veš, tisti gost... Moram biti pogledaj danes, da znaj majke mi, če premikam za to roke. Na kateri srednji ste bili, Tim? Srednji šoli. Ekonomski. Ekonomski. Jaz sem bil na pomorovski. Jaz sem bil pa sprijatno oblikovan. Nisi bil ti na elektro? Ja, na elektro. Smer. Na pomorovska smer elektro. Ladijska elektrika. Ne. Elektro. Uradno se kliče GEPŠ. Gimnazija in elektro šola. Elektro je pomorska šola Piran. Je pač smer elektro, ampak reči se pomorska. Pač okay, elektro. Okay. Dobro, sanski auto. Porsche 911. To je, ja, ti. Mr. Dad. G-Wagon je tvoj tak auto. Sanski auto od onega, ki ima tvoj fant. Hippie van bi imel odvedno. Mercedes od vanta. Ja. Ja, Unibel. Mislim, palim se na Mercedesu, tako pač. Mečke, ja. Ok. Tjaša pika Tržan. Če bi lahko bili katera koli žival iz živalskega vrta, katera... Zakaj iz živalskega vrta? Dobro, bre, prašala je, ajde. Kača. Ti? Jaz bi bil tiger. Rar. Jaz bi bil opica. To si že. Imajo lepo tam. Maja underscore majči underscore 7. Plano za novo leto, si mislila po moje plan, ne? Plan ne. Za novo leto, ali so ali bo kakšna dora fešta na obali za novo leto? Jaz ne bom nekaj dosti, se ga ubil in to zato, ker prvega letim v Barcelono, tako da žal moje novo leto zbava. Pa z kaj moraš prvega letet v Barcelono? Kaj prvega se začne tečaj? Drugega, zjutraj ob 8. Ok, super lame drugače to, starijo. Ja, pizda, jebi ga, to je dobro, zamudi en dan, pizda. Ne bom zamudil, ker sem dal 3 fucking jurje, starijo. Ne bom zamudil. Halo? Ne bom prvi mislim, dan kdo zamudil. Da fucking tečaj prvi dan po novem letu, stari? Ni prvi dan, je drugi. Kaj imaš ti, kakšen plan? Plan imam, da bom z družino še posebej doma. Skupaj veselni. Nekaj pride na podcast, kakorkoli je ta punca. Ima ne bo več tako zamuckala, kot takrat. Le, jaz bom tako rekel, če ima kdo kašno kočo nekje na samem, tako lepo, z džakuzijem, z dragimi avti, Jure bi ful šel rad tam v to kočo. Samo da so drage stvari in da zgledam ne more biti res drago in čim bolj zlato. In da zgledam medle kževje, ker če ne pač... Tam, ja. Tam bi pač šel... Če ne, to ni za njega. To ni za me. Jaz in tim v džakuzijo lepo šampanjček, v vasipala tako... Ma jaz mislim, da kar si tam je flaše, veš. Ala. Pa bomo lahko tega ljubčka dali čas. Mateuš underscore budi hna Messi ali Ronaldo? Messi. Ronaldo, top. On je top G, stari. Ronaldo je kar cool. Messi. Ana underscore Beuc. Zakaj Ronaldo? Zakaj Messi? Ker je majhen. Underscore Beuc, Ana underscore Beuc. In ker Cristiano je gej. What? In kaj, to ni plus. Eš pogledaj ga, kaj še njemu nam. Ne, on ni gej, on je obično. Je ligal, je ona. Jaz se je ligal, tam cel pobrit. Da, čau. Messi. To je aerodinamika. Messi. Šeš, Ana underscore Beuc. Jaz bi podcast sam za Juretom in Timom brez gostov in Rimaniča. To se pa ne bo zgodilo. To se res ne bo zgodilo. To pa mi je zdaj žal, da sem jaz to prebral na glas. Zakaj? Ker je nesramno bilo, zelo.
Pa zakaj? Pa se vsak pa hejt kakšen komentar. To ni hejt, ful komentar. Ej, je v redu. Se je vprašala s tem. Ti, Matej, vse tudi tvoj, vse tudi tvoj podcast, ne? Pravi ljudje. Je v redu, je v redu. Moj sigurno ni. No, s tem zaključujemo. Yeah. Danes smo se imeli čudovito z vami. Hvala Mateju, hvala Timu. Danes je bilo malo kaotično. Malo kaotično za spremembo od drugih, od drugih eventov. No, dej, kaj boš ti meni zdaj malo ukradil tudi zaključek? Ne, ne, kar jaz nisem tako zloben. Ne, ne, reči, dej, reči. No, reči, kako pa vazi. Subscribe, hvala, ker ste bili z nami. Če ste že prišli toliko daleč, stisnite en zvonček. Zvonček, hi, zvonček in subscribe, ker res ne delate tega. Merch, malo bo bil merch. Merch. Ti mi je rekel, da bo merch, ki ga ni naredil. Ne, ne bom ga nikoli naredil. Jaz sem šel nazaj podcast, mi smo rekli z epizodo prikladniku 10 mesecev nazaj, mogoče bomo naredili merch, imamo eno idejo, nekaj delamo. V glavnem 10 mesecev delamo, tako da... Ne, zdaj smo res naredili že par draftov, pač imamo ženo narejeno, prisežem. Samo nam ni všeč in hočemo dati vam najbolj kvaliteten produkt, ki ga lahko. Ni res. Like, comment. Lej, samo neki. Če imate za hejtet, hejtete ti imak ni naredil. DP izkotno govice. Nisem jaz naredil. Ne, nisi naredil, ne. Jaz sem rekel, da ne bom. Si rekel, da boš. Ja, in potem sem rekel, da ne bom. Pre tvoje črte si naredil, da ti nisi ne končal. Raja umrem. Vzami telefon, vzami telefon. Vzami telefon. Zdaj bomo... Nič ne bom zate naredil. Zdaj bomo žrebali dva para nogavic. Ok, čaki. Ti iskaš druge. Aj, zakaj? Ajde, bre, to je tukaj, ne? Tukaj. Nogavice z jojem, kot to? Jure. To, ja. Kaj zdaj moram povedati, kdo je to dobo? Ja, zdaj ti tako poskrolaj in izberi. Izberi. Zapri oči in poskrolaj. Se zdaj stiska. Zdaj ti pa... Neki, de, okay, ni, ni. Okej, to je. Gaja Mihalič. Gaja Mihalič. Gaja Mihalič. What color is your Toyota? Nimam Toyota. Gaja Mihalič, javi se, bomo objavili tudi na Instagram, da se javiš. Ja. Ene nogavice so tvoje, tim še ne žrebaj. Okej, okay, stop. In to je... Križman Zala. Križman Zala, jo! Slučajno so punce zmagovalke, fantje, brez zamire, tako pride. Vas imamo radi. Ne, tako, to moraš delati kaj? Tako. Okej, okay, hvala z nami. Hvala z nami. Hvala z nami, hvala z nami. Hvala z nami. To se spomnimo, mogoče žrebamo tudi za rizle od drila. Ne, ne omenje, ki so že pozabili. Ajde. Ajde. Jaz moram sanjo peljati na večer. Like, comment, dobro, ajde. Se vidimo. Tako, čau, čau, čau.